Glede na to, da nismo bili zdaj v nekem srcu Aljaske, kjer je celo leto sneg, pa lahko smučaš, ne, sem dost malo tukaj. Tako da pol se tudi na Agliza vsaki teden vračam, zato da še na faks hodim, ne, popovdan ali pa dopovdan, kakorkoli. Bi rekla, da se bi dalo od samo golega smučanja in tekmovanja živeti? Zgolj v čistem vrhu. Pa še to ne vem, če pri nas. Ilka, veš kaj je v nama prvo na misel, ko sem sploh začela ta bruto domači podcast s tavo delati, ne? Kak je sploh biti dvakratna, zaporedna, svetovna prvakinja v smuku? Mislim, mi dva nijema te izkušnje, ne? In potem sva še. In potem sva se pogovarjala, kak je sploh feeling, ko nekaj takega dosežeš? V tistem, oziroma ne samo za eno svetovno prvenstvo, no, tudi za vsako zmago, za vsako v bistvu vrhunsko vožnjo, ki potem posledično prinese dober rezultat, je prvi pomislek, ono, wow, res sem dobro pelala, ful sem vse vrejo naredila, tako sem si zamislila, pač res ono, yes, pač ne, mislim, še vedno tekmuješ s časom, ne, ampak ja. To je najhitrejša. Po pač, jaz sem, ful dolgo sem se prepričevala, ko je svetovno prvenstvo, pa se to je samo ena tekma, ne, isto štart od cilja čim prej in tako dalje, ne, sem pol, predvsem, dobro, se sem tudi prej na svetovnem prvenstvu, ampak predvsem v tem Sant Moritzu sem videla, da pač ni tak, ne? Da je taki džumbus, vse tak okoli v bistvu naredi event res nekaj posebnega in pol si tisti, ne vem, pa kak pride po tebe, pa te pele na razglasitev, pa vidi se zlate snežinke, so pač res vreje, no. Vrejo, ja, ne, kaj pa naslednji dan? Kaj? Kak pa je bolj naslednji dan? Ej, ravno tako vedno se zgodiš, pa moraš tudi mogoče lulati, ali pa karkoli, ne. V bistvu, nič več, tako posebne. Ja, kako sporočilo več verjeta na telefonu, ne? To ja. To mogoče, mislim, to, kar se tam polsujejo, pa lepo tam nekaj pustiš, da pač v roku nekaj tednov odgovoriš na vse, ampak načeloma, mislim, se še vedno si ti, ne? Še vedno potem nekaj stvari delaš isto, ampak ne na tak nekak pride, no, da bi zdaj hitro pogruntal, kaj se bi se sploh zgodilo. Ne, tudi to, ko je bilo drugič ne, zaporedoma, ne na tak ti klikne ne hitro. Klikne. V bistvu, pride mogoče zadaj. Ja, malo ja, prije pol zadaj, ali pa potem ne vem, pa tak po intervju pa spremi, pa tak, pa si ono, wow, to ni bilo že, ne vem, 38 let. Kaj je vrej, okay. Te bo vrej. Ja, to je bistvu, dobro, da ostaneš enostavno. Ja, se strinjam, to je res. Najprej Ilka, dobrodošla. Hvala lepa. Na bruto domačem podcastu, na tvoji, še vedno tvoji ekonomsko-poslovni fakulteti. daj mi povej, kak je občutek se vrniti sem na tvojo fakulteto. Ja, zdaj moram priznati, da prvič nisem nervozna, ne, ker nisem prišla na izpit. Čeprav sem že razmišljala, bi mogoče vprašala, ne, za kakje kompenzacije izpiti, ono, ne, za stoti podcast, ampak brjo, tega zdaj nismo posneli. Ne, zabavim se. Lušne vedno bi so predvsem, no, čeprav pol hkrati pa je tak malo nekje v ozadju, no, Ilka, onih 6 izpitov se ne bo naredilo sami. Okay. Vredo, enkrat. Enkrat. To ja. Ne, da nismo posneli, to bo highlight. Ok, počem kompenzacijo. Vredo, Irena! ok, torej, dobro, to smo dali skos. O tem bomo probali ne, danes čim manj. Ne, pa zanima, če si bi pravljena se odgovoriti, če ne lahko režemo. Katerih 6 izpitev pa je to? V bistvu vseh 6 niti ne vem. računovodstvo, finance, statistika. Aha, ok. Ne, 3 pa ne vem. Bigger picture smo dobili. Sami taki fajni. Ja. Jaz mislim, da bo dosti študentov, ki bo bilo ta podcast, lahko je zelo relatalo s tabo. Ja, ker verjetno je to, super. Ker trd oreh velike je število študentov. Trd v peti vsakega ekonomista. Ja, verjamem, ja. Ne, kaj povek. Pa ti se, kaj me zdaj tu vse peš računati? Če ti vse ve, razumeš? Pa računovodki nemam tuji, mislim, ne? Kaj, lahko ono prije z mano mogoče. Mogoče, ja. Ja, mgljala, kaj piše, se razumem. Preveri, ja, preveri na referatu. Ok, vredo. kaj bi pa rekla, recimo, da se zdaj vrnemo, torej, dobro, fakulteta, ok. Ampak, kaj pa bi rekla, recimo, da je tvoj highlight karijere, ne? Če se malo vrnemo spet na tvojo športno pot. Na športno pot, ja.
Oziroma, katerega mogoče ti vidiš kot highlight karijere? Dobro, vprašanje. Pa ni nujno, da je to bilo, naprimer, da je to bilo najvišje dosežek. Ja, dosežek, ampak kaj, ampak da je tebi bil največ vreden. Če gledamo dosežke, definitivno prva zmaga. 2. decembra 2016. Aha. Ja. Po sebi so fest obrnilo, marsikaj. Drugače pa se mi zdi, da pač cela moja, dobro se, karjera vsakega posameznega športnika je edinstvena, ampak pri meni res, dobro, hvala za sebe, vem, ne, točno vse v detajle, kako pa kaj, ampak predvsem to, da ne glede na to, kaj se je dogajalo, še vedno vztrajam, še vedno sem tu in pač še vedno delam to, kam delam najrajši, no. Verjamem, da čisto vsak profesionalni športnik ima takšne in drugačne tegobe, izzive, zagate, karkoli. In ja, pač vsak se po svoje spopada z njimi, tako da ne vem za druge, ampak jaz sem na svoje zelo ponosna. Torej, mogoče tisti tvoj prvi dosežek v neki lastni vrednosti, da si potrdila ves ta trud? Če ja, sem te prav razumela, no? Ja, definitivno, ja, ker mislim, se valjda vsaka zmaga je super, vsaka ja, vrstitev ja. Na stopničke je super, ne? Tudi konc koncev rezultati med 5, med 10 najboljših niso slabi, ne? Ampak ja. Seveda, hitro se razvadiš, pa pač nekak vedno hoče zmagati, ne? Misli, ja, zdaj tam, ja. Jaz sem pa dan 10, to je ful vril. Pač valjda greš in hočeš res si vedno bolačen, ne? Najboljše, ja, ja. Ne? In je tako, to smo se tudi tekom sezone, no, nekakrat menile, bišlo s tekmicami, ampak s prijateljicami, da je bil so res brutalen šport, ne, delaš, da pol tak nekaj malega dobiš, ne, nazaj, mogoče, ne, pa si na stopničkah, si, no, jes, celi nori, naslednja tekma, mogoče spet nisi na stopničkah. Ja, ja, ja. Ih spet dobiš malo. Pa ste si med drugimi tekmovalkami res prijateljice, ali je malo občutka konkurence? Ne, z nekaterimi smo res bistvo super, no, ni jih dosti, ene, tri, štiri, ampak, dobro, to ne, recimo, da je 5 minut, ne, s celo pripravo, pa potem ja, napelješ ja. Tekmo, pa vse, hvala, te si sam, ne, te ni prijatelj, te ni nič, ampak drugače pa je pač res ene par punsko smo res pač super. Kaj pa v Evropi, katero je pa bilo, ali pa še je, najljubše smučišče? Ja, zdaj, Maribora žal več ni, ne, ja. Smuka, tudi tu ni bilo, tako da, Prvo Maribor. Ja, to tako, tako. Popa so vsekakor Cortina d'Ampezzo, je čudovita. Mm-hmm. Valizer, ki tudi mislim, da ga ni več na programu. St. Moritz, tu zna biti zelo lep. Ja. Tako da ja, no. Je pa čist, mislim, čist odvisno. Ne. So res tisti, nečemo mogoče highlighti, kaj se tiče tekm, ko res prije ful ljudi, pa je pa čo res noro. Drugače pa ni ravno dosti krat. Da bi rekel človek, da je, ne vem, zdaj vrije 20.000 ljudi. Da je res množica, ja, na katero ja. Smučaš, ja. Ko si bila majhna punčka, ne? Uh-huh. Naprimer, vsaka ima neko svojo željo po klicu, ne? Uh-huh. Me zanima, kaj si takrat želela postati po poklicu? Sočasno pa, če si že, kdaj si začela smučati, koliko si bila stara? Kao za res, mislim, trenira, tako ja, načeš ja. Pri otrocih, mislim, da 8. Osem. Pa si že takrat sanjala, da bi bila poklicna smučarka, da bi to bil tvoj, da bi bila res profesionalna športnica? Ja, valjda. Takrat, mislim, vedno, ko smo mali bili, pod vsako leto, ko je bila Zlata lisica, smo sodelovali na žrebanju za štartne številke, ne? Uh-huh. Bo še pa vsako leto videl vse, ne vem, najboljši 15 svetovnega pokala, pač vedno, ko so punce prišle, ne? Je bilo ono, jaz tudi. In pač je nastavno, mislim, ni pol bilo trenutka, ko bi rekla, ok, zdaj pa zdaj pa sem jaz profesionalka, ne, mm-hmm. od tu naprej, ampak enostavno nekak se je zgodilo. No. Ja, pač kar spontano, pač potem priješ iz, ne vem, tako iz otroške oziroma mladinske v člansko kategorijo, ne, potem tam počasi proti svetovnemu pokalu, dobro, jaz sem sicer pol poškodovala takoj, ampak še vedno ni za, da bi rekel, da bi se odločil, ok, Zdaj pa je to tako. Drugače pa, ko sem malo bila, sem hotla biti smučarka. V mestu je veterinarka, pa ne vem kaj še vse, pač potrebija pol mogoče. To hkrati bo malo težko, ne? Ja, ja. Tak da, ali pol, ali v naslednjem želju, kakorkoli, gle. Enkrat drugič. Enkrat drugič, ja. Torej, tvoj najljubši čas, letni čas, definitivno zima. Ja. Ja.
Ok, ja. Dobro. Sem pričakovala ta odgovor, ampak sem ja. Rekel, dopušča možnost, da me presenetiš. Pomlad je sicer tudi je čudovita, ko začne vse cveteti, pa to samo ni tako fajn. Taka renesansa, ne? Ja, ker sem kar alergična na cvetni prah, uh-huh. tak da ja, ni tako fajn. Iz tega vidika zima definitivno boljša, ne? ni toliko praha. Ni toliko praha, je. Pa mušic, pa komarov, pa vsega, tak da. Dejala si, ne, da že od 8. leta naprej treniraš, sklepamo, da potem se je z leti v bistvu ta resnost treningov samo še stopnjevala in nadgrajevala, glede na to, da se je tudi to vse zgodilo zelo, si rekla, po tekočem traku, ne, pomeni, da ni bilo trenutka, kjer bi rekla, ok, zdaj pa bom profesionalna, prej sem pa bila samo amatersko, ne. In zanima me, torej, ti si pa vseeno tekom svojega že mladosti morala delati tudi zraven šolo, fakulteto in tako naprej. Ne? Daj nam čisto na kratko mogoče malo opiši, kak je v tvojem življenju zgledalo to usklajevanje šole, srednje šole, potem EPF-a in tako naprej, v bistvu sporedno z tvojimi profesionalnimi treningi smučanja. Začetek pravzaprav, mislim, profesionalnega, ne, zdaj, pač pri otrocih si ono, si s prijatelji, si zunaj, smučaš, fajn ti je, pač ne razmišlja zdaj tisto, kaj jaz pa zdaj res ful treniram, ne, enostavno uživaš v tem, kaj, v tem, kaj delaš, res je, da je bil pač drugačen čas, kot je zdaj tudi klub, v bistvu prejšnja verzija smučarskega kluba, je bila drugačna, je bila močnejša, bilo nas je ful, zime so bile boljše, tu smo smučali non-stop. In zato načeloma celo zimo pač vsakič, ne vem, vsako jutro skoraj ob 6:30 do 9:30 na Pohorju, po poti v avto se preblečeš, nekaj semič hitro poješ, greš šolo, si pač s drugimi prijatelji, ne, ker to te mešati nekako ni vedno ja, šlo. Ja, ne, vseeno, malo drugačni ljudje, no. Ja, ja. Reči v temu, že pri otrocih se vidi, ne, pač imam bolj mogoče barabe pa v srani pa oni. Ne, normalni ja. Šolari bomo rekli temu. tako da nekak v bistvu ni mi bilo tako težko. No? Čeprav celo osnovno šolo sem si v bistvu čisto vse zapiske prepisovala, ker v tisto se ne može nekih drugih izpiskov učiti. In se s tem v bistvu že ful učila, ne? Pa vse je tako, da ni bilo neke panike za glih nadoknaditi. Pol v srednji šoli se te počasi navadila, ne? Da še kako drugo pisavo čitam. Ne? Nem sicer kako zdaj to delajo, ampak večino smo mi na roke pisali zdaj s totimi računalniki. Jaz se vedno pišem na roke. Na, vem, kako to tudi je. Tudi jaz dejansko svoje zapiske imam najrajše ja, na roke napisane. Ja, no, če pač. Že je pa signiranje, pa ob strani vse narisano, pa na roke napisano. Recimo, tudi tak gre. Ja. Ok. No, vidiš, to se moram tudi bolj še naučiti, ne, da onih šest izpitov. To me že nekaj zrihte. Kak zdaj se učimo? Zapiske, mislim. Ja, ja tako da zapiske za računovodstvo, vsemi šmilicami. Ok, deal. pol srednjo šolo, moram reči, je bilo včasih že dost težje, no, ker se je začelo počasi, da smo več mogoče hodili v tujino, da smo bili več odsotni. Kam si hodila v srednjo šolo? Na drugi gimnazijo. A, na drugi gimnazijo. Ja. Ampak še vedno je to bi so šlo či super usklajevati, no, tudi kar se tiče testov in vsega smo imeli čist nekaj, pač rok si imel takrat, ko si lahko šel. Ne? Razumem, ko ja. Ko si bil takrat ja. Si pisal, ne. Ja. To je profesor Kuzma, mislim, da je še vedno tam na drugi, da je to on takrat se rihtal. Tak da, ja, z nekim takim sodelovanjem pol res ni problema, no, valjda se ti včasih ne da, ne, pa bi reči kaj druga dela, ampak pač to je res bilo ono, okej, okay, srednjo šolo je pač treba narediti, ja. Takoj, ne, ne, zato vleč, ne vem kako dolgo. Potem sem prišla na EPF, ne, kjer sem še vedno, tako no, kar nekaj let kasneje. Tako ti je všeč, da si pa daljšala. Nebo, ne, sam jih naredila. Ja, hotla se vidjeti, kako bo se zdaj to počasi moderniziralo, tako, ja. Renoviralo počakala, in ja, sem še kar tu. Podelitev diplome pa potem zakuska v prenovljeni avli, ne? Ja, ja logično, to, ne? To. Tako ja. Ne na prehitro prenovi obrazu. ja, pač, tako sem rekla, treba je dosti, dosti motivacije, v bistvu dosti volje, da se to naredi, ker potem v bistvu tudi na drugi strani, se pravi, učitelji, profesori, asistenti, kdorkoli, tudi vidijo, da pač misliš resno in ja, so ja, v ja. Zelo, zelo veliki večini pripravljeni pomagati. Ful, dobro. Kako pa je to, da si se sploh odločila potem točno za vpis na ekonomsko-slavno fakulteto po drugi gimnaziji? Ja, tako se nekaj, pač nekak z veterino pa medicino pa to glih ne bi šlo, ne, skupaj. To vemo vsi, da so ja. Zahtevni faksi, ne, tudi kaj se prisotnosti tiče, ne, in vsega ostalega.
Ni pa v bistvu skrivnost, da me tudi ozadje profesionalnega športa v bistvu ful zanima, ne? Management pa neke te organizacije in vse skupaj. Tako da tega ni na veterini, ne? Te spet sem prišla. Ja, dejstvo je... Zelo iskren odgovor. Ne, dejstvo je, da ekonomska znanja, tako kot je tudi pred kratkim dejal gospod Luka Jezeršek, ki je bil tudi tukaj na naši fakulteti, in smo se z manjo tudi na kratko z njim pogovarjala in je dejal, da preprosto je naša fakulteta zelo univerzalna fakulteta, ker so to znanja, ki jih rabiš v kateri koli branži, v katerem koli poslu, si slejko prej se ti bo zgodilo, da boš rabo ekonomsko znanje, računovodsko znanje, management, kar koli, ne? Algebre, mogoče glih ne, no, mogoče tega ne, ja. Ampak, me se dira to, ne, vsaj tiste osnove je pa zelo dobro, da poznaš, ne, če ne že druga zaradi te neke splošne razgledanosti. In dejstva tudi, da na naši fakulteti, omenila si, da si kot na drugi gimnazijo, na Šrazet, imamo ogromno študentov iz druge gimnazije, je tudi športnega razreda, ker je naša fakulteta v bistvu športnikom prijazna fakulteta. In mogoče bi, kako besedo na to temo tudi, kako si ti to recimo doživela, rekla si, da je res in daj nam malo povej, mogoče na kratko, kje si ti to začutila, da se ti je EPF prilagajal kot vrhunski športnici? Prva stvar je vsekako prisotnost, ne? Ker pač glede na to, da nismo mogli zdaj v nekem srcu Aljaske, kjer je celo leto sneg pa lahko smučaš, ne? Sem dost malo tukaj, tako da pol se tudi ne, glih zdaj vsaki teden vračam, zato da še na faks hodim, ne, popovdan ali pa dopovdan, kakorkoli. Ampak ja, še vedno verjamem, da bo nekoč ta papir, na katerem piše diploma, čeprav imam že dosti, ne, diplom. Diplom, ja, diplom. Ja. Ne, s faksa sicer, ampak one mislim, da ne, pol toliko pomagajo. Ja, naziva ti ne dajo, no, tako bomo rekli, ja. Drugega naziva ti dajo, jaz vprašanje. Koliko ljudi ima diploma, koliko ljudi pa ima olimpijske? Ne? Jaz tudi nijam, ne? No, ampak... Ja, vem ga. Nastop na olimpijskih pa. Kdo pa ima nastop, ne? Ampak... Jaz smo rekli še, veš? Še, ok, bro. Zdaj sem jela en črni humor, mislim, dobro, da sem tiho. Ne. A ja, snemamo. Snemamo, ja. Ne, ampak bolj sem apeliral, torej nekaj spito vseeno si naredila, ne? In, vse razen šest. Tako, vse razen šest, no. In to me zanima, v bistvu, torej, kako ti je fakulteta pomagala, torej, nisi bila tukaj, eno star smo nekaj, torej, prisotnost. Kje je še, recimo, no? Roki. Roki, ja. Ne vem zdaj točno, koliko je spito, rajši ne bom začela razmišljati, ker jih bo spet premalo. Sem dejansko pisala prav na razpisan rok s ostalimi študenti in tako dalje. Večinoma sem pač to delala nekih izrednih rokih. Izrednih rokih. Nekje po kabinetih. Ok, ja, seveda, sej. Torej, srečevala se pa z samimi, naprimer, sošolci. Nisi toliko, če nisi mogla obiskovati predavan pa vaj? Ne. Ne. V bistvu imam sicer najboljšo prijateljico, ki smo se istočasno pisale, pa ona že kar nekaj let nazaj je diplomirala, ne. Tudi potem sestrična, ne, 2 leti mlajša, je tudi me tu potem prehitela in tako dalje. Pač, mislim, približno vem, zakaj se dogaja, ali pa poliko se vse nekaj let nazaj odločila, da te grem spet na izpit, ne. Sem se bolj malo v bistvu, vala, dobiti spiske, se pozanimati kak pa kaj. Ampak ekstra, da je pa zdaj rekla, da bi vedela tisto, aha, ok, vi ste si moji sošolci, tak da. Boče, ste ti videli moje sošolce zdaj? Ne? Ne? Ne, ker smo magisterska. Mi da so že na magisterskem študiju. Smo bili sošolci, bili smo najrejočki. So pa bili sošolci na eni točki, ja. No, en rešiv med življenju, jaz sem bil sošole, so velike šuhe za šuket. Sicer nič ne vemo, ne, kjer letnik je, ne, kjer razmer nič, ampak zdaj vemo. Zdaj to ste vemo, zdaj bodo še ostali bili s tvoji sošolci. Tako. Vredo. Ja, mene pa zanima, kako si se soočala z stresom, pa ne, seveda tudi v športu, ne, najbrž ga je ogromno, ampak si ga doživljala mogoče kljub temu, da je fakulteta bila prilagojena tebi, pa da ni bila naprimer identična izkušnja najni, ampak zato pa si držala tudi kak stres pred izpiti pa to, ne? Ja, vsekakor. Večinoma me je bilo vedno bistveno bolj strah, ko na tekmi, ko na štartu, ker tam pač točno veš, kak je, kaj delaš, kaj te čaka, kaj moraš narediti, ne? Tu pa pač si ono, nekaj bo od vsega gradiva, kaj je bilo, nekaj bo, pa sicher bo ono, kaj ne vem. Ja. Ampak... Ja, načeloma se je pol v večini primerno dobro je šlo,
tudi vem, kako se v takih trenutkih mogoče malo pomiriti, zbrati, ne, da pa začneš brati vprašanja, ampak zelo, ok, se vem, ja se vem, da pač znaš se bolj temu prilagoditi oziroma funkcionirati pod stresom. Ne. Se zdaj, ko razmišljam, je mogoče še nekoliko bolj stresna situacija, ker naprimer, ko si ti redno na predavanjih pa vajah, ne, dobiš mogoče kak namik ali pa vidiš, kje profesor dela poudarke, ne, da bo tista tema mogoče, da je večji procent, da bo zaobsežena v izpitnem preizkusu, ne. Tak si pa res malo... Ja, sam si. Sam si. Ilka, kaj imaš mogoče kak nasvet recimo za študente, ki so prav tako recimo vrhunski športniki, namreč na naši fakulteti jih imamo veliko zelo dobrih športnikov, ki seveda tudi tako ravno iz tega razloga, ker smo športnikom prijazna fakulteta, so se tudi odločili za vpis na naš faks. In imaš mogoče ti kot, bomo rekli temu že, neko kilometrino na tem področju, a imaš... Kaj smo začeli nekaj druga povedali? Ja, bomo. Ja, zdaj imam te, ker vražaj. Imaš mogoče kak na svet, recimo, kak res usklajevati to športno življenje z fakulteto in izpiti in tak naprej. Oziroma prvimi mogo... 19. izpiti, zdaj sem pomislila, se jih imaš 5. Ma, mislim, da jih je 6 tudi v kakrem semestru, več kot ja, pa ja. No, te si mar nekaj naredila, ne? Ja. Mislim, ja, več kot pa dve tretjini. Pa samo je bilo tak, ne, vse ja, skupaj, ja, ja. Pol so se pa toti malo, je bolj težki, dajmo neke. Na strani. Ja, ja, ja. Malo lažje pravimo tote pol, mu tote pol, zdaj pa toti pol še čakamo. no, da ti... Ni malenkostno. Ni malenkost, seveda ne. Da ti odgovorim, v bistvu, kot prvo, ja, vala, moraš biti motiviran, moraš imeti željo, da to narediš. Zdaj, kaj za koga najboljše funkcionira, pa je čist različno, ne. Recimo, jaz sem tudi enkrat, ko se odločila, ok, zdaj sem pa jaz večer učila, ne, spila kavo Red Bull, pa če 10 minut sem spala, ne, ravno tako. Bilo pol boljše, ok, verjo, rajši se zbudim ob 3, pa se zjutraj učim. Okay, okay. In pol, mislim, ja, so stvari, ki so mogoče res balast, pa jih ne v življenju rabila, ampak karkoli, ne. Ampak sam si takrat pol mogoče rečeš, ok, to zaodelam, pa bo pol, ko bo mimo, ne, me ne bo nekaj več težilo zadaj ali pa karkoli. Zdaj, na kak način to dosežeš, pa čist v bistvu vsak po svoje. No. Lahko, kot sem rekla prej, recimo spoh tisto, ko sem nervozna pred izpitom ali pa drugo, tretje, nekak iz športa veš, kak funkcionirati s stresom. Tako, da pač ja, recimo. Tisto rečimo, mogoče športnikom bolj domačo stran, ne, kot vam šola domačo stran, da bolj tiste stvari mogoče nekak uporabiš. Pa si imela mogoče, upam, to ni zdaj preveč teoretično vprašanje, ampak neke tehnike sproščanja stresa ali pa kaj, ko si mogoče sploh nezavedno iz športa preslikala na akademsko? Ja, dihala sem. Aha, ja, kako dihala? Ja, globoko bodem pa v bistvu, kot da izdihneš tako tremo, kot nosečnice? Strah. Ne vem, kako nosečnice dihajo, ker še nisem tak dalje. Mislim, tako kot je film. Jaz tudi ne vem. rezali. Ja, dansko, da pač se koncentriraš na dihanje, na nekaj v sebi, na nekaj, kaj pač lahko kontroliraš, umiriš. Ne moram zagnih nadzirati, kaj bo dal profesor v izpitne. Ja, ja. Da pač nekak s tem, kaj imaš, upravljaš. Razumem. Po eni strani pa še dobro, da si še vedno naša študentka, ker nikoli ne vemo, kdaj bo mogoče v sklopu univerzitetnih tekmovanj tudi kak zimski šport, ne? Ja, in ja, takrat evo, vidiš, bomo te zelo močno potrebovali. Zdaj imamo same dobre stvari, da še nisem fertik, ne? Ja. Moš vedno pogledati na bright side, res je, ne? Res je. Smo na naši fakulteti, naši športniki so kar močni. Jaz sem ti koordinatorca za šport in smo imeli lani prvake v nogometu, v odbojki. Leto se punce obranile odbojko, pa smo imeli in še nogomet in košarko v finalu. Tako da... V bistvu, ja, le, sem tudi prva fakulteta, ki smo dobili 4 medalje na... Ja. Na ve, kako smo eni, dobro teda smo res, ne, res, je pa res, da smo močni, smo. Ne? Močni smo, v bistvu smo... Došli imamo študentov in valjda, da... Ja, valjda, ne. Ja. Da imamo te onih 10 futbolerjev. Ne, ampak dejstvo je, da to se pozna, ne, ker študente, ki se vpisuje na fakulteto, športniki seveda govorim, preverijo to, na kak način se mi lahko fakulteta prilagaja. Ja, kako žensko to skupaj zvozo, ja. In zato to ni na ključje, da imamo na naši fakulteti toliko dobrih športnikov in da smo univerzitetni prvaki in tak naprej, ker preprosto se zna fakulteta odzvati na to in razumeti
aha, ok, ukvarjaš se športom, v redu, bomo se ti prilagodili. Ker se zavedajo, da ni faks najpomembnejša stvar enemu vrhunskemu športniku v življenju. Ne? Ampak ni, ma dve, tako, ma, ampak ima bistvu, ja, bomo rekli temu, ima dve, nekako delati. Ne, dve stvari, kateri mora usklajevati. Ja, ne? Pa vse kako na drugi strani polahu, mislim, ima neke, tudi nekaj ima od tega. Ne? Seveda. Konc koncev. Tu pol, ne vem, še več športnikov so... Ja, verjamem, da ni vedno lahko, ne? Tudi tud profesorom pa, ali pa mentorem. Ja, ja. In ostalim, ki pač pomagajo. Verjamem, da je včasih ono, kaj si res ne more tega zapomniti, ali kaj. Ampak... ne, na koncu dneva mislim, da ima vsaki nekaj od tega. Torej bi recimo zdaj, da ena kot ena konkluzija v bistvu tega, kaj o čem smo se zdaj pogovarjali, pomeni usklajevanje fakultete in športa, bi torej recimo priporočala vsem športnikom, ki razmišljajo o tem, da bi radi šli na fakulteto, ki jim bo pomagala pa jim stala ob strani pri njihovi karieri, bi jim priporočala recimo našo fakulteto. Jo, vsekakor, ker nekaj v bistvu najdeš za sebe, ne. Kjeremkoli področju, tako smo rekli prej, marsikaj je tudi dost življenjskega, dost v bistvu razumljivega, nekaj te ziher veseli, ne. To jaz vedno rečem, da ekonomija je toliko obsežna veda, da mora že biti problem, ki je na drugi strani, kot pa v tem, da se ti ne bi našel v poslovni informatiki, managementu, marketingu, računovodstvu, financah, turizmu, kjerkoli, ne. Tako da ja, pa pustimo za šolo, gremo bolj na zabavo. Ja, ja. Gremo, končno. Da, vidimo, kaj se še pripravlja. Ja, jaz pa sem bolj razmišljala o teh smučarski vasi, ne? Pa olimpijskih igrah, ali olimpijska vas, olimpijska ne? Vas, olimpijska vas, tako olimpijska vas, ja. Mi dva smo imela dogodek z Slovenskim olimpijskim komitejem dve leti nazaj. In je že dve leti, je? Ja, bože, ja, mislim, da dve leti. In jaz sem se ful zapomnila, da je tista njihova vodja za marketing je bila, gospa. Ja, ali vodja PR-ja. Ja. Je rekla, da kar se zgodi na olimpijski vasi, da ostane na olimpijski vasi. Je res? Ne vem, o čem govoriš. Okay, aha, okay, super. Bomo dan, ja, potem, ja, seveda, da vprašava. To je taki mali razvijek. A res? Ne, zdaj bom se, pač. Daj seveda, mislim, tudi je zdaj malo odvišno, zakaj si tja prišel, ne? Seveda, da se ona je govorila mislim, o športnikih, ne, v svojem ja, delu. Ja, ja, ne, ne, se vem, ampak ali greš žensko, zmagat, ne, ali pač sodeluješ, ne. Aha, razumem, ja. Jaz sicer dobro, sem dosti krat, oziroma celi dvakrat, dozaj, kaj smo na olimpijadi, imela kar nekaj zdravstvenih težav, s kolenom, potem na zadnje s hrbtom. Tako da, nisem šla glih zmagat, ne. Nisem se šla, samo ni ratalo. ampak načeloma ja, pa marsikdo potem to tudi zna, rečimo temu, pokombinirati z... s tem, da tudi kaj doživiš, no, uživaš, mogoče kako drugo stran vidiš, kakorkoli. No, potem pa nama zaupaj recimo mogoče kako smešno ali pa zanimivo anekdoto, ki se je zgodila tebi ali pa ne vem, nekomu, ki ga poznaš. Lahko govoriš v tretji osebi. Ja. Nekoč sem slišala, da se tako, nekomu tako zgodilo. V osebi na ime I. ne, fora je, da... načeloma organizatorji pa prizorišče svetovnega pokala imajo večinoma vsako leto tekme ali pa vsaj vsake dve leti in dejansko vejo, zakaj se gre. Ne? In je skozi več manisto tudi, kar se tiče, ne vem, varnostni, ono drugo, tretje, potem so ljudje, so varnostniki, veš, ki imaš to, ti koridor, ono drugo, tretje, ne raje zaglih, vsakič ne, 80-krat ono akreditacijo pokazati. Ja, ja. Medtem pa recimo moja prva olimpijada, ne, v Sočiju, seveda, ne, Rusija kontrole grožnje, ne vem jaz kaj, tam pač ne da bože, da si slučajno šal kam brez akreditacije, ne? Oh. Ker to je bilo ono, pač še spal si tak. Okay. Pač in je res, včasih ne vejo in enostavno, ne vem, vse smuči, ves material, vse pač imamo čisto vsak dan, ko si žal iz vasi, ko v nekem, ne vem, si bil potem kao na avtobus, ki so ga zapečatli, ne, ki te je potem pelal oni 200 metrov do gondole in so ga tam odpečatli, da ni slučajno v toti 200 metrih, zdaj kaj se je zgodilo. Ja, potem imala vse stvari na rentgen, vse ono drugo, tretje. Dobro, zdaj pač vržeš rok za gor, pa se pelje, ne. To ni problema. Ampak imaš pa smučke, ki jih dejansko čuvamo, ono, je rajši one sedele na stolu, pa jaz dolih pretlagi časih, ne, ko se gre na letalo ali pa kaj tega. Pač so fejst občutljive, ne, zdaj naj jih tako pustiš, pa nekaj vržeš, pa vse, pa ja, res jih čuvaš, ne.
Podemo oni tudi to, ja kar gor, pa dam na rentgen, pa ene čez druge, pa si samo ono... Da, mi tega dela, pač njim je samo to nek material, ne. Ja, ni za ja, nič, ja. Ni za nič ja. Tak ekstra, ne, da bi se to pa pač... moč to, ne. Pazlo, ja, definitivno, ja. Pa kaj, imate rezervne? Mislim, smuč je ogromno, ja, ampak tudi, če se, ne vem, naredi 10 v enem dnevu, pač ker dela se ena po ena, pa ja. Se potem zmeri prožnost in vse ostalo in se potem najde par. Ne. Tudi, če jih je 10 narejeno, isti dan, iz čist istih materialov, pa je, ne vem, ista vlaga v zraku, ista temperatura, vse, še vedno je les sredica in lahko pol nekaj čist drugega prijeven. Lahko so ene nenormalno hitre povsod, ene so, ne vem, normalne, trojne so ok, dvojne so mogoče za bek vreč, pač žive so na nek žive način. So, okay. Ne. Mislim, sej, imaš jih dosti, ampak res tiste najboljše... Pa res čuvaš. Ja, res čuvaš, ja. Koliko je, recimo, samo še to ponadaljujemo z olimpijsko. Ja, če smo že zdaj pri tem, nikoli še nisem imel priložnosti dobenega vprašati, koliko recimo stane na tem najvišji nivo profesionalne smuči? Kih, recimo, ti ne uporabljaš? Vem, če sploh lahko kupiš. Aha, to je ena stvar, ker ne vem, če se sploh lahko vozi z njimi. Uh-huh. Ja, je. Tudi recimo en, rečimo zdaj, temu samo vele slalom, ne, ki ima 30 metrov radijusa, pa vse. Načeloma tudi nek dober smučar, moraš biti že res dober, da sploh lahko da res upogneš, ne, ali pa kakorkoli. Ali ti dobiš... sponzorsko, ja, mislim, kot vi jih dobite. Jih dobimo na uporabo in se jih potem vrača. Sej. Aha, vrne se jih. Se jih daš nazaj, pa ja. Oni lahko, ne vem, reciklirajo mogoče kaki del ali pa karkoli. Mm-hmm. Ne vem, so lahko kar fejs čez Jurja. Čez Jurja? Ja, ja. Okay, dobro, sem čakoval več. S katerimi pa smučaš? Prosim? S katero drago ne znam, ko smučaš? Nisi. Ali nimaš? Dobrašala. To pa bi res lahko pogledala. Ne, zdaj vam sem. Ne, mislim, jaz tudi ne vem. Ti, kaj okay, verjel. Nič, ja zdaj grem, se mejte. Oh moj bož. Ne, zdaj bom se. Kestle. Aha, ok. Ja, je bil so avstrijska znamka, ki je že kar nekajkrat bila v svetovnem pokalu, pa potem tudi propadla, ker je bila manjša, pa so se malo podajali sem pa tja, zdaj pa nekaj let nazaj odločili, da bo pač spet prišli nazaj na sceno in nazaj moja tretja sezona. Na podlagi čega pa zbereš v bistvu svojo smučko, s katero bo smučala, oziroma podjetje, katere ti proizvaja? Dosti je pač glede na to, kaj boš, kakšen material lahko dobiš. Najkaj, če ima, ne vem, Alahead, tako pač neko vidim, podjetje, milijon športnikov, pač ja. Veš, da če nisi med prvimi tremi, ne, boš dobil nekaj, kaj bo ostalo. Dejansko, zdaj, če pa so, ne vem, manjše firme se mogoče lahko bolj prilagodijo, lahko bolj personalizirajo razumem, ja. In dejansko pač te bolj poslušajo in nekak gre to potem se skupaj lažje. Ja, ja, hvala, ja, ne? Ja, ja. Tam so zato, da te suportirajo in pol, če si dober, je dobro za oboje. Ja, ja, če si dober, si dober. Seveda. Ja, valjno. Okay. Dobro. Vrnimo se nazaj, ne? Na Olimpijala? Olimpijsko vas, tako. Ja, okay. Ja, ja. Pa pa še nekaj sočnega, ne? Mnogi mediji pišajo tudi o zabavah. Dobro. In pa tudi o nekem spojanju raznih romanc, ne? Mm-hmm. Bi lahko kaj povedala tudi na to? Težko, zato ker zadnja olimpijada, na kateri sem bila, je bila v, na Kitajskem, ne? Mm-hmm. V času zelo velike korone, ne? Ja. To je, okej. Okay. Razen romantike, da si vsak dan dobil palčko v lape, ne, za testiranje. Ni bilo nekaj hudega, ne? Ker smo še sedeli, ko dejansko, ko na faksu, vsak za svojim plekši steklom, mm-hmm. v vrstah, lepo, ne? In še samo tam si pač čelo hodal, tako malo masko dol, da si jedel, pa masko gor. Kaj pa Soči? Prosim? Kaj pa Soči? Soči je bilo mogoče še, mislim, vela, si se malo bolj podružil, pa to, koliko si se videl v jedilnici, ampak načeloma so bili tak več manj skoseni in isti ljudje, ker smo imeli čist različne urnike. Ne? Aha. Recimo, tam smo bili skupaj z, v olimpijski vasi skakalci, pa tudi kaj so bili potem freestyle šport, snowboard, ono drugo tretje. In mi smo pač, ne vem, ko smo prišli mi na kosilo, so recimo oni prišli na zajtrk, ne? Ker so skos so, v bistvu sred noči so skakali. No, što so tudi prišli, ne vem, ob enih, pol dveh nazaj, koma je skakalnica. Tak je bil razpored. Tak je bil urnik, ja. Ja, jaz sem te ful naporno. Kaj pa recimo ob večerih, če ste imeli kdaj kaj skupnega časa? Ste, so tam kakve zabave, se tam kaj tudi začer dogaja? Verjetno se najde kaj, ampak moram reči, da sama nisem se odeleževala. Uh-huh. Tako recimo pač v... Ja, Kitajska, ne, pa s to korono res je bilo Aj, pač... Kitajska, to je bilo res narodno, Ni bilo fajno.
Potem smo prišli domov, pa je bilo naenkrat ono, zdaj pa ni več mask. Potem pa je nekdo zakašljal na 3 metre bek. Zakaj kašljaj? Kašljaj. Karkoli med korono ni bilo prijetno. Ne, verjamem, da res ne, ampak tam pa tudi pol, oni kak so bili dol zadekani Kitajčki, ne, Marija. Ni bilo fajn. Tako da v bistvu sploh ne vemo, kje smo bili. Okay. Ja, ste vedno naložni, pa so te tam dali dol. Zdaj, pa... Samo transportir. Pa jaz smo bili na Kitajskem. Bojda. Rekla si, da so torej v bistvu skakalci tudi prišli ob 2-3, ne? Oziroma enih 2 ponoči. Uh-huh. Kako pa je potem z spancem? Ker spanec je ful pomemben del, ne? Pa ne samo športa. Ampak pri športu pa še sploh zaradi regeneracije mišic, pa najbrž tudi potem fokus, ne? Uh-huh. Se, mislim, tako tak... Dobro, mi imamo vedno nekak dopoldan oziroma upoldan, ne? Ker ni zdaj celih terenov, ki so, dobro, je slalom ali pa mogoče kdaj kakšen vele slalom. Načeloma smuk, nimaš nobenega terena, ki bi lahko pač smučal popoldan oziroma zvečer, ne? Na nočni smuki nič, vse ne da bi vedela, no. Nič ni tak, pa je so svetljeno, tako to imaš vedno nek isti ritem, ki ga pač potem moreš prilagoditi glede na časovno razliko, no. Ja, ja, ja. Ampak spite, na primer, koliko ur? A, 7-8, čist različno. Aha. Prej živim tu iz manj, ampak ja, ja, ja. Dolgo. Pa fejst vpliva potem na rezultat? Vekoliko je manj ur? Ja, nekak na tekmi oziroma tekom sezone tak si okoli pa nima zdaj, ne vem, toliko stvari, ne, tako bi lahko, ne vem, doma recimo se lahko kaj zalomi, pa pač ne greš praviti caj spat. Aha, tam načeloma pač delaš samo to, ne, je urnik in delaš in ono, kaj zdaj. Tu, če greš, ne vem, isti čas spad ko vedno, pa recimo malo dlje gledaš film, ali pa se zjutraj prej zbudiš, če si malo nervozen, pač ni zato še vedno ne tak problem, ne. Ja, ker ja, ja. Nekak, nekak je v tistem urniku, ritmu, ki je tam, tako da ni bolj take panike. Pa je recimo zelo težko zvečer za spad, če veš, da te naslednja čaka recimo svetovni pokal, tekma za svetovni pokal, ali pa na olimpijskih pomembna recimo tekma. Načeloma niti ne. Ste mislim, že zverzirani tudi verjetno za to, ne? Bi se dal tem odrekel. Nisem mlajša, ne, da bi bolj na novo to bilo, ampak nekak se kar navadiš, no. Se mi sicer dosti krat zgodi, da potem recimo zjutraj se zbudim, ne vem, lahko tudi uro ali pa uro popal pred budilko, ne, pa ne morem več spati. Ker se ono tako isto, tekma. Tekma, ja. Tako veselo pričakovanje, ampak jo. Ker jaz že sam pri sebi opažam, da če se nečesa na sedem dan veselim, naprimer, ali pa me, ne vem, neki spit, ne, naprimer, ne, ki ti povzroča nek nivo stresa, dejansko imam težave, s tem teže zaspim, kot pa če vem, da na sedem dan sem cel dan doma in recimo nimam dobenih obvez, ne? Teda pomeni, da ja, ne vpliva to na tebe. To je vredno. Kjerkoli, kadarkoli, kakdkoli. To je dobro. To je zelo dobro dejansko. Okay. To je zelo dobro. Čakaj malo, zdaj pa vrne. Ja. To se dogaja mojemu očetu na obiskih, ko občinstvo ni tako zanimivo. Zanimivo, ja. Zelo neprijetna situacija, ko si zraven gost. Ja. Kaj pa, gremo malo še na tvojo smučarsko šolo? Ja, zdaj pa prej smo se pogovarjali, sicer smo že omenili, koliko je sploh smučark v Sloveniji, pa s tem, ne? Pa me zanima, koliko imate vpisanih otrok v smučarsko šolo, v povprečju se namreč nimate vsako leto enako, pa koliko še delaš potem prestopi v tisto res profesionalno? Ja, mislim, da vse skupaj še ni tako dolgo, ne, da bi lahko zarekli, aha, tu pa zdaj, ne vem, prije nekdo pa je star, ne vem, 20 let ali pa v mladinskih kategorijah, ki je prišel iz smučarske šole, da je zdeva relativno nova, ja. Rečimo temu. Ja, je smučarska šola, je pač to glavni del, ampak je tudi bistvo športna šola, ker je tudi se treba kondicijsko in se pripraviti na zimo. Ne? Koliko je otrok, čisto prilici povejano, ne vem. Veliko, vedno jih je lahko še več, tako da dajte Cirka. Se pisati, prosim. Ne? Ja. Ampak kaj, da je 300 več? Ne vem, če jih je toliko. Aha, okay. Ne vem, če jih je 300. Okay. Pač, nijam občutka, no? Zato sem vprašala. Čist različno, pač tudi polodvisno, ne? Valjda so čist različne skupine, od čistih začetnikov do potem mogoče, rečimo že tak malih profesionalcev. Ja, ja, ja. Ampak ja, za vsakega nekaj, no. Ful dobro. Pa bi rekla recimo, da v tej smučarski šoli ti recimo kaj koristi znanje, ki si ga recimo dobivala tu na EPF-u?
Moram reči, da bolj ali manj je v bistvu sestra v to vpeta, aha, ker ja, seveda, to je po zimi, ne, pa se dogaja, pa pač se, mene ni. Ne. Ja, ja. Tako da malo je mogoče težko na mene računati. No, z veseljem sicer, če le urnik dopušča, grem jih daj pogledat, kako trenirajo, ali je to na snegu, ali je to, so to kondicijski treningi, kakorkoli. Ampak vsekakor, ja, je dosti organizacije, je dosti managementa, tudi upravljanja kadrov, pač vse, enostavno, no, kaj se človek tu nauči. Kako pomembno je sponzorstvo, ali pa da si najdeš nekoga, ki ti pomaga, ne? Da sploh lahko, naprimer, kakšni otroci, pa ni nujno, da so iz šibkih družin, ampak enostavno so tak velik, tako velike stroški to, da potem to sploh lahko sfurajo te družine. Ja, dejansko je tak, moram reči, iz nekih, rečimo temu, manj premožnih, tudi če so čisto, okay, situiranje, bi so tudi pri otročih že skoraj nemogoče, no, dan danes, da bi dejansko si lahko to privošli. In potem, ko se v bistvu nekaj gre v mednarodni program, v FIS program, rečemo, oziroma v mladinsko smučarijo in potem v člansko, je to v bistvu z leta v leto hujše, ne. Pa se vidimo tu, kakje so zime, tudi ostalih delov sveta ni prizanašeno, ne, in enostavno vejo, ok, mi to imamo, toliko prostora imamo, ne, ti boš prišel in boš plačal in imajo enostavno monopol. In lahko to samo dviguje, zdaj pa ti, če ne moreš plačati, vrjo, ni problema, se bo nekdo drug, ne. Se je povpraševanje več kot od ponudbe. Tako da, v bistvu, žal, se to suče v eno zelo, zelo tak ne najbolj fajn smerno, če dolgoročno razmišljaš, ne, vedno, v bistvu je vedno manj otrok, ker so zime vedno krajše, rečemo temu vedno večja je konkurenca ostalih športov, ne, ki so tu, ki so zdaj pač lahko, ne vem, kadarkoli, se prej začnejo, ne, mogoče celo trajajo celo leto, ne, ker ni neke velike zime, ne, tu in in res je, v bistvu, kako se začne, je ogromno, ogromno na starših. Ne? Stroškovno tako je tako, pa tudi podpore, tudi vožen sem in tja in vsega. Potem, ko prideš, recimo, do nekih rezultatov, do nekega nivoja, načeloma greš tako tak iz kluba oziroma tega lokalnega okrožja pod smučarsko zvezo, ne? Kjer tako verjamem, da marsikje tudi ni ravno čisto vse rožnato, ne? In tam sicer načeloma neka podpora je, ne, ampak še vedno pač smučar je dosti, ne. In ti, če nimaš rezultatov, pač grdo rečeno, to nobenega ne zanima, ne. Ni prostora za povprečje, ne. Ne, ni prostora za povprečje. Ekonomika se ne izide, ne. Ne, niti slučajno, ker na koncu dneva, ja, ok, to je moje življenje, naše življenje, pre nekaterega športnika, ampak je čisto vse biznis, ne. Pač, treba je prodati, treba je, ne vem, prodati gledanost, narediti zanimivo, pripeljati ljudi, kupiti karte, pač suportirati in to ravno zaradi vseh možnih takšnih in drugačnih dogajanj ful upada. Ne? Tak, da, kaj pa, ko si rekla, naprimer, si na treningu, ne, od pol sedmih do pol devetih, nekak tak, in potem se preoblečeš na poti v šolo, ne? To so te vse starši vozili, ali si... Ja. Ne, to je skozi, v bistvu, mama. Vse starši. Ja. O, ful dobro. Pa, to pa res podpora, ne? Ja, dejansko ful. Se zdaj mislim, da ni več tak, zato ker tak te jutrne ure pa kao je ekstra potem za konc smučišča, pa potem, kar se tiče varnosti, komplicira, pa drugo, tretje in v bistvu sploh, ne vem, če lahko sploh toliko krat trenirajo otroci tudi, ko je sneg. Ja. Torej si imela ful srečo v bistvu, da si, ne samo, da si lahko v domačem kraju dejansko, da je takrat še tako dobro laufalo vse skupaj. Ful dobro. Prej si omenila, ne, da v bistvu na koncu dneva pa vseeno je vse biznis. Ne? Reči mi, bi rekla, da se bi dalo od samo golega smučanja in tekmovanja živeti. Zgolj v čistem vrhu. Zgolj pa v čistem to vrhu. Ne vem, če pri nas. Pa da lahko sploh do njega prideš potem, ne? Če nič druga ne delaš. Ja. Da bi lahko rekel, ok, zdaj pa tak, zdaj pa snja ono preskrbljena, pač res čisto samo na vrhu, ker
Še vedno ne, zdaj ali to prodaš v Sloveniji, ne? Ali to prodaš v Nemčiji, ali to prodaš v Ameriki, ne? Je spet malo drugačna zgodba. Ne? Ja, enostavno to mi je, moram reči, postalo dosti hitro jasno, oziroma sem bila dosti hitro s tem soočena, ne? Da pač vseeno, jaz tu v Sloveniji, ne? Mi imamo 2 milijona ljudi, pa mogoče si lahko 300-350 ljudi v celi državi privošči, da si vsako leto kupijo nove smučke, ki stanejo, ne vem, 1500 evrov. Ne? Vodaš, ne vem, eno v Nemčijo, ja ne vem, so koliko milijonov, ne, pa kako ima to zaledje, ali pa Amerika in vala, ne, je tu samo zguba, ne. Sicer ok, pol priješ na mednarodni nivo, pa je to kao bolj poznano, pa vse, ja, ja, ja. Še vedno je, je razlika v tem, no, odkot si. Pa si kot smučarka, v bistvu kot profesionalna smučarka, smučarka z rezultati, je tvoj vir prihodka še katerikoli drugi ali izključno od zmag, torej od nekega sklada, ki ga prejmeš kot nagrado na zmagi? Velika večina od tega, kar se potem tako, tak rečimo temu, veselo spet porabi, ne, da se pokrije čisto vse stroške, tisto, kar pač zmanjka. Uh-huh. Ko se enostavno, ne vem, zveza ne more privoščiti oziroma pač tak funkcionira, ne, da celika pa tako plača, ni panike. To mogoče malo zreži ven. ampak ja, dosti se pač še vedno porabi. Ne? Mm-hmm. To, to svoj ni vprašanje. Sem pa drugače zaposlena. Tudi. Kje? Na policiji. Na policiji. Aha, no, ja, točno, ja. Na policiji. Ja, ja, ja. Ja. Tam sicer dobro ni zada, moram, ko sem pa fraj, pa moram hoditi službo ali pa karkoli. Ampak se gre v bistvu za neke vrednote, dela, predanosti in potem nek tudi mogoče, rečimo, ne samo mene, no, vseh vrhunskih športnikov, ki smo na policiji zaposleni, mogoče nek bolj človeški stik, da ni za nekega strahu pred policijo ali pa ja, karkoli, ja. Ne. Še vedno sem jaz tudi, če prijem v uniformi. Razumem, ha, ja. Ha, imaš uniforme? Ja, nista mi rekla, da prijem v uniformi. Ne, mislim, da je boljše tak. Boljše tak, ja. Sem mi isto govorila, ja, da se bati. Pa modra je, modra, ne? Ja, to, ja, pa, je no, to pa je res modro, ja. Ja. Drugi otenek, sicer nemak, okej. Okay. Bi lahko še mogoče povedala, kaj na temo gradnje osebne blagovne znamke skozi šport in pa potem tudi samo trženje le tega, ne, ko smo že pri finančah. Če smo na IVF-u, ne? Yeah. Ja, valjda. Ja, pač daj se tako sem rekla prej, lahko ti se, ne vem, trudiš, pa nema kaj se delati, ampak pač športu je tak, rezultati so tisti, ki govorijo za sebe. Ne? Mm-hmm. Lahko ti si ti, ne vem, še tak vredo oseba ali pa vredo zgledaš ali pa karkoli, pač športu si in tam šteje rezultat. Ne? Tudi tak, recimo, da tudi predno, ne, se začnejo mogoče rezultati ali pa ti dejansko uspe, da dosežeš nekaj odmevnega ali pa karkoli, tudi takrat se najdejo ljudje, sponzori, kakorkoli, ki te z veseljem suportirajo. Ne. Tudi takrat, ko je težko, pa ko mogoče nisi prvi, pa ko si mogoče poškodovan, kakorkoli dejansko, ker to delajo iz srca. Mm-hmm. Ne, in vidijo tvojo predanost in voljo in pač kaj, kak enostavno borbaš, ne, da imaš neke vrline, ki jih tudi sami cenijo, ki jih tudi mogoče sami iščejo pri svojih zaposlenih oziroma jih hočejo spodbuditi. Pol je pa tak, da nekako so rezultati, pa ko si dober, takrat je najlažje v bistvu nekaj, ne, najti sponzore, pa te se hočejo vsi slikati, pa pač je vse super, ne, in ja, bravo, kak smo mi dobri, ne, pač pol, ko si zadnja, si pa sama, ne. Ni čisto tak, ker še vedno imaš tistih nekaj nekaj ljudi, ki dansko verjamejo v tebe, ne samo kot blagovno znanko, pa kot potem tvoje rezultate, ampak tudi pač v tebe kot, kot osebo. In ja, vedno bolj je sploh, tako smo že prerekli, z vsemi možnimi športi, ki so sploh v Sloveniji, pa so, ne vem, na zelo, zelo visokem nivoju ali pa čisto samem vrhu, ne, športov. Ne glede za to, ali je zimsko, ali letno, ali karkoli, pač ja, ja. Je enostavno konkurenca velika, ne? tudi za sponzore, tudi za neke te osebne zgodbe in pač enostavno, rečemo temu celi paket, ne, valjda, ti rabiš rezultate, ampak hkrati moraš nekako biti tudi verjetno človek, ki pač pritegne ljudi, ki borba, ki pač vseeno da na koncu dneva ve, da ni za eneglih šport, pa vse super, pa vse samo gre, pa vse, da enostavno se lahko mogoče stavu poistovetijo, pa da tudi, ne, potem mogoče najde kdo navdih in vztraja
kakšno minuto več ali pa naredi kaj več ali pa karkoli. Ne. Na raznih področjih, ja. Ne? Čisto samo. Na čisto vseh področjih. Ja, ja, ja. Pa kaj ti sponzori, v bistvu, katere ti nosiš in na dresu in recimo na smučeh in tak naprej, ne? Uh-huh. To so v bistvu sponzori, kateri podpirajo neposredno tebe ali so to sponzori, v bistvu, s katerimi ima zveza? Različno. Ti, kaj so na oblačilih, ja. Oziroma na dresu, to so večinoma sponzori smučarske zveze. Imamo en mali prostor na rokavu. Okay. Je pa potem pač naš, mislim, naš od posameznika, no, glavni sponzor tisti, ki ga imaš na čeladi. Mm-hmm. Smuči pa tak ali tak ima v bistvu vsak svoj mm-hmm. dogovor direktno s firmo, zato ker, ne vem, mi smo na treningu pa nekaj testiramo, ne morem jaz potem klicati na zvezo, pa da potem oni kličejo tja, pa to kliče tja, pač dejansko si ti direktno z njimi v kontaktu. Za vse. In to torej, ko jih imaš na rokave, si na intervjujih tak. Ja, pa si tak malo daš, pa tu je tak. Yeah. Glede, ja. Pa potem moraš še to držati, pa smučke se morajo vijeti, yeah. Pa ono, pa vse mora biti. Vse imaš bundo gor, veš, pa se ne yeah. vidi. Ne, da raztegneš. A ja, tudi vidiš. Ja. Okay, dobre, okay, da. Dobre. Ja, ja zdaj glih tu moram delati. To te niče ne bo. Zdaj glih tu moram delati stretching, yeah. Nekaj kot šmeč. To te niče ne bo obstoja, veš, kaj mislim, če si je kaj štuhec. Ja, razumem, ja. Bom probala, pa ti povem, kak je šlo. In vse verjetno te stvari so javne, ampak jih je moče malo težje zbrskati. Pa daj nam ti povej iz prve roke, v bistvu, o kakih cifrah govorimo, ko se recimo zmaga ali pa če prideš na stopničke kot nagrada v smučanju? Oh, čisto različno. Določen je v bistvu minimum ja? Nagradnega sklada. To je? Mislim, da je zdaj nekje okrog 32 000 evrov. Je minimum, ok. Bolje seveda, ne, da ni za tisto, ja, ti pa ne rabiš plačaš davek, ne, ki seveda, slučajno, seveda, ne, ja. Ki niha od, mislim, da 15-35% oziroma mm-hmm. potem pri nas doplačaš razliko v 49%, ne. Tako da ja. Hvala, ne. No, to je, pač to je minimum, pol na vzgor pa v bistvu ni meje, ne. In pol seveda imaš še ene par... organizatorje, ki pol se grejo kojači, ne, po domače pa zna to tudi zelo, zelo. Zelo je eskalirati. Ja, ful dobro. In kaj je bilo recimo, ne vem, daj pa zdaj primer, na olimpijskih igrah je prav tako, v bistvu tudi... Ne. Ne, tam pa ni torej finančnega. Je, mislim, da tu je nekaj, samo ja. To bistveno manj. Tam pa se torej bolj igra na... Ker so v bistvu, čist drugi sponzori so, uh-huh. ne, tudi mi v bistvu naših sponzorov ne smemo imeti. Ker potem si pod okriljem olimpijskega komiteja, ne pod okriljem panožne zveze. Ne? In so to pač drugače je, enostavno. Ja. Tudi tisti, tudi z temi vsemi pravili, kaj je bilo v bistvu, je bilo prej 40 dni. Ne, ne vem, olimpijada traja 2 tedna, uh-huh. ampak ti nisi ne prej, ne kasneje, tako da je bilo 40 dni, smel v bistvu promovirati svojih sponzorov. Ne? Se pravi, smo imeli... 40 dni izpada tebe, ne? Ja, ja, ja. V bistvu kot reklame oziroma kot nekoga, s kom sodelujejo. Zdaj mislim, da se je to prišlo od tega, da je dejansko samo za čas olimpijade, ne? Ker konc koncev si tudi na zgubi, ne? Seveda. Čist tak. Ampak ja, še vedno, no, tam je drugače. Koliko pa je najvišji sklad, za katerega ne, da si ti dobila, ampak ne, za katerega veš, da je bil na določeni tekmi, na kjeri si moče tudi ti sodelovala za prvo mesto? Si rekla, da ni mislim, meje. Mislim, da pri ženskah, ja? Nekje okoli 70, pa seveda so tu moški, ne, in izbiljim vengen in vse ostalo, ja. Reše. Pa mislim, da gre tudi čez to. Pri moških je torej več. Uh-huh. Se tudi vem, da je pri nogometu, ja. Se to logično, ampak da so ful razlike, ne. Ja, tam pa mislim, da še bolje. Tam je dosti večja razlika. Ja. Razlike, ne. Treba je tudi biti zelo pozoren, zato ker recimo, seveda je logično, da uh-huh. nekdo, ki bi pač rad sodeloval z mano osebno, ne more to zdaj biti kontrasponzorjev smučarske zveze. Ne? Aha, recimo, če imam i Petrol, ne more jaz lih sodelovati s Shellom. Ne? Ja, pač, da so ja. To konkurenčni sponzori in dansko oni pokrivajo praktično skoraj vse. Ne? Imaš banko, imaš zavarovalnico, ja. Imaš se pravi Petrol, ja. Kaj še imamo pol gor? Neke, kar se... ogrevanja droga, tiče verjetno, ne? Ne? Ja, drugim. Moče kaj, kar se ogrevanja tiče, tudi Petrol, vidim dosti krat. Ja, nimaš, mislim, energetika. Nimaš niti toliko zdaj, ne, manevrskega prostora, da bi lahko zdaj rekel, da boš čisto vse, pač, ja, pa da ja, lahko ja. Zbiraš in tako dalje, ker daj so je tudi, da... no, zdaj pa prejdemo na moje najljubšo temo. Instagram in influencere. Aha.
pravzaprav to, kako bi se najbolj prijazno povedala? Ne rabiš. Ne prijazno, pač dejstvo. To ful uničuje sponzorstvo. Mm-hmm. Ne? Zato, ker ja, vem, da se prodaja, treba je, ne vem, gledano s toliko followerov, zdaj pa je vseeno, zdaj, ali si ti vrhunski športnik, ali si pač influencer, ali karkoli delaš. Ne? Verjamem, da tudi oni delajo, ne, za svoj denar in tako dalje. Ampak nekak še vedno, najbolj tako vidimo, kaj jaz od malega se že na snegu, ne? Uh-huh. Pa treniraš, pa se lamaš, pa te vse boli, pa ono sponi, pa paci, pa vse mi pač, da sem pa to vlekla. Gledajte, kako je to super. Zdaj smo malo nesramna, pardon. Pak razumem. Ne, vsak ima svoj pogled. Ja. Ampak to ful v bistvu nekak, razvrednoti, ne? Moti oziroma jemlje vrednost, ne? Seveda je zdaj drugače, če nekdo reče, ok, ti si pa vrhunska športnica, ti imaš rezultate, pač mm-hmm. borbaš, delaš, ne? Nekak ljudje se lahko s tem poistovetijo, ne? Ni zato, da ono, si vsaki dan super, pa vsaki dan vse, pa kaj si zdaj jedel, pa kaj si zdaj oblekel, pa kaj se zdaj mažeš, pa ne vem, kaj vse, ne? Pač nekak valjda še vedno tisti, ki si pač lahko to privoščijo, ne? Ker verjamem, da stanje tudi gospodarstveno in ekonomsko gledano ni ravno rožnato, ne, vse posod. Dejansko je pač to sponzorstvo, rečimo, nek privilegij skoraj, oziroma bolj izjema, ne, da si res lahko to privoščiš, da pač se vidijo, ok, ona borba, pa fajta, pa pač ne vem, ji uspe, ji ne uspe, kakorkoli, pač tudi mi nekako imamo te vrednote in delamo lahko skupaj. Ne? Še enkrat pa ni pa zdaj dosti več takšnih podjetij, ki si res lahko to privoščijo. Ne? Ker na koncu vseeno nekako prije, ja pa tak, pa ne vem, ful dosti krat smo recimo tudi, uh-huh. da smo Smučarsko zvezo, smo dosti krat snemali pa reklame, pa je pol to bilo, ne vem, v tiskanih revijah, pa se sukalo po televiziji, pa vse. Zdaj več manj, kaj delamo, so vsebine za družbeno mrežje, ne? Razumem, ja. In je pač ono, tervos, mislim, še vedno, delaš, vse vidi, ampak se je ful spremenilo. Ja, ne? Se je tudi tam pojačala konkurenca, ne? Ja, zelo. Pa mogoče tudi razvrednotila zelo. Neko vrednost. Moč, ja, tako da v bistvu, v današnjem času nastavno moreš tudi to furat, ne? Ja. Škoda, da ni, se najbrž se bo s časoma, ne, postavilo spet neko ravnovesje. Med, naprimer, ne vem, billboardi, pa reklamami, pa radijem, pa potem temi novimi, ne? Ne vem, v bistvu, koliko ljudje še sploh to gledajo, ne? Jaz, ko se peljem, ker pa se ob strani takoj opazim, naprimer, novi billboard. Po mojem, ja, to je res opcija. Ne vem, hoče Maribor, bi po mojem, če me vprašaš, kateri je, bi po mojem vedela zadnjih 5 reklam. Samo ne vem toliko... pa, če bi jih videla, veš, na Instagram storiju, ne vem, če bi si tak zapomnila, zadnjih 5 reklam, 5 minut nazaj. Ja, vprašanje. Ne vem, čisto kak do kaj dojema, po moje, ne. Ja. Veš, nekdo pa lahko se, ne vem, 8-krat pelje mimo... Pa ne opazi, pa je sploh billboard lahko je prenovena hiša, ne. Pa je sploh ne bo videl, veš. Ja, mogoče moja... Ker je vseeno pač tu zalepljen, pa, ne, sem glija. Diferenciacija, ja. Ali pa nekaj, ne vem, nijam pojma, kak se to v bistvu suče, no, ampak... Ja. Ja, jaz mislim, da smo... V bistvu šli skozi čisto vse teme, katere sva z Manjo danes za tebe, Ilka, imela pripravljene. Najprej še enkrat seveda hvala, da si vzela čas. Vemo, da si zelo, zelo zasedena. Aktivna, zasedena v vseh različnih sferah, kot smo torej šli tudi v bistvu že tekom podcasta skozi. In zato še toliko bolj cenima, da si danes vzela čas. Zato smo tudi zdaj hiteli pred zimo. Ne, da... Zdaj pred zimo, ja. Tako, ja, zdaj pred tako zimo, ja. Tako gre hito čas, ne. Še med časom, ko ne boš na drugem koncu sveta. Hvala, no, za povabilo tudi z veseljem. Mi je bilo veselje počvekati malo. Pricem pa ne biti nervozna, ne, da vrem ne spet, tako se rekla že. In ja. V bistvu imava dve želje, ne. Želima ti zelo dosti uspeha v tvojem športni karieri. Hvala. Pomeni, da bo še več medalj, še več diplom. In pa želim imati tudi, da bo čim prej še ena dodatna diploma. Tudi v nazivu. Okay. DPL. Skratka, da uspešno zaključiš tudi našo fakulteto. Vse izpite. No, prej še. S čim manj stresa. Ja, tako. S čim manj stresa. Ja.
Da poravnaš stare dolgove. Tak je. Nekoč jih bom. Bo. Samo zdaj težko rečem še kdaj, ampak ni bom. Zdaj mesto prioriteta. Bo počakala, res je. Super. Najlepša hvala. Hvala tudi vama.